Nogometni navdušenci in navdušenke, prav lepo pozdravljeni še z komentatorskega mesta, kjer že komaj čakamo na začetek tekme med Muro in Mariborom. Mura je večna, tule pa pogled na polne tribune tudi danes, morda nekaj manj gledalcev kot na sredini pokalni tekmi. Maribora bi lahko rekli, znova je žogo vzel Amir Dervišević, pa poglejmo, če bo bilo tako, kot je bilo v sredo, ko je sicer na drugi strani vrgel v kazenski prostor, potem pa se je žoga odvila do vršica in izjemen zadetek. Tule zdaj priložno za Zahoviča, recimo temu proti napada, pa dolga žoga zdaj na Mlakarja in avtogol. Kakšna smola za Muro, pa to je neverjetno. Avtogol pa je dosegel Aleksander Bošković. Ja, v sredo je zabil tale gol, vendar pa takrat je bil pravi gol. Pravi vratar, tokrat pa res mola Dervišević, ali temu rečemo asistenca ali ne. Odločil se je podajo nazaj do Koutra, Kouter podaja, tamle je bil prenizek. In pena, nas metrovka, igranje z roko, koga? Bomo videli v počasnem posnetku, kažejo nam Milca, sam nisem videl. Milec pa je takole dvignil roko, ne, nič ne de, 11 metrovka in 1-1. Rok Sirk. V 35. minuti. Zahovič je za prevlado. Ja. Počakajva tole akcijo, pa boš nadaljeval misel. Milec podaja in ali je to zadetek? Da, kakšen gol, takoj na začetku. V 49. minuti. Blaž Vrhovec. Ja, to so trenutki, ko prihaja moštvo iz slačilnice, verjetno. Je bil Krecu višji. Kouter, Zahovič, Zahovič je padel, jug pušča prednost, Mlakar ni stekel takoj, čakajo seveda na offside, strel Mlakarja. Horvat, ali mu bo uspela podajo kazenski prostor? Ne, Lorbek je tam na sredini, Lorbek strelja z devico in kašen strel Lorbka in izjemna obramba Piriča. Prekinil Hotič, ki pa je izgubil žogo, Lorbek, Lorbek svojo levico, zares izjemen strel. Podajo kazenski prostor, Lorbek tam in ne! Ja, tako zdaj, zaleto, kašen gol, pa to je neverjetno. 2-2 v 58. minuti. Lorbek je stresel prečnik, potem pa zadetek in novo veselje Murašev. Ker je Krmičnik čutil, da teče za njim tudi Milec. Je to upravil Martin Milec, Dervišević, pa Pihler. Lepo zdaj, Vršič, Vršič strelja čez gol. Maroša bo prišel na igrišče zdaj. Dobiva navodila v strani Šimiče. Rdeči karton, poglej, pa Pihler. Pihler, rdeči karton. Neverjetno. Ja, dva prekrška je danes storil Pihler in dobil dva rumena kartona in posledično rdečega. Ja, malce nervozno zdaj stri. Poglejte, še drugi rdeči karton. Kako bo zdaj reagirala klop Maribora? Milanič tam cinično ploska. Ja, se da bo razširili, tu težko Maribor pokriva. Čerimagič, Čerimagič. Skače če žogo, čeprav to ne bi bilo potrebno. Pucko strelja in kašna obramba Piriča. Ja, to pa bi bilo zdaj zanimivo. Ja, res je, v drugem delu smo krenili zelo agresivno. Mislim, da smo videli zelo dobro srečanje. Pripravili smo se kar nekaj lepih priložnosti. Žal nismo uspeli realizirati in mislim, da smo lahko na koncu vseeno zadovoljni.